prebrala. Anton, srce tvoje blago v njih odprto, najbolj pa se mi dopada tista v ljubezni, ki gori. Tam bom namestnik šefa vojaškega zapora. Kaj, nas te boš pustil same? Da... Marija, tu je tvoj dom. Sestajali ste se z nevarno skupino prekucuhov, tako imenovanih Masarykovcev. Se prizadevajo zrušiti monarhijo in ravno zdaj, ko je vojna, ko se svet lomi, ko na tisoče... Na 10 000 vojakov krvavi po vsej Evropi. Zato pa pravim, da nisem v stanju prevzeti odgovornosti za naše posestvo. Kaj počnemo? Kaj misliš, da počnemo? Od časa do časa spijemo kozarec vina in vržemo karte. Karte, ja, karte bi Legatova povedala. A Legatova, ja, ta prava. Taki hodi naokoli kot kura brez glave in raznaša čenče. Ali jaz igrate za denar? Pa za simbolične vsote. Oče! Zdaj, mama, sestra, zdaj sem jaz prvi v tej hiši. Zato bo tako, kot bom jaz odločil. V Ljubljani poznam gospoda, ki lahko nabavi klavirje. Bratec moja, rek. Ampak kar je zdaj najvažnejše, Leon moj, je, da prepoznamo demagogijo političnih strank. Da ne... Nasedam v beograjski čaršini. Me zanima, kaj me boste premestili, če sem jo doslej 6 mesecev v samici. Kratene so mi osnovne pravice zapornikov, tudi političnih. Glomiš to, da se razumeš v zakone, a nemaš pojma, da ustav kraljevine Jugoslavije iz septembra 1931. Strogo brani stvaranje ilegalnih terorističnih organizacija koje imaju za namjeru da sruše ustavni poredak kraljevine. Kaj sem grešila? Kdaj? Kako? Samo ljubezen sem razdajala. Na komandi so rekli, da so armelo okrožnik. Ščirko nas je odpeljali v Ravensbrück. Za Leona ne vejo. Lahko, da je na transportu zadahal. Najdražji moji! Določen sem za transportu dahal! Ne bom spraševal, kako je z vami! Jaz moram poskrbeti za Nasto. Dala jo bom v varstvo Ziharovi mami. Ja, potem bomo že 3 ilegalci. Torej, ni nikakršnega pisnega dokaza. Kaj lahko pomeni, da si samovoljno zapustil odgovorno nalogo, ki ti jo je zaupala partija? No, tako se ne bom pogovarjal. Pa smo jo dočakali! In kakšna bo ta svoboda? Velika odgovornost! Svoboda, o kateri govorijo komunisti? A veš kaj, živela sem v 2 monarhijah, avstro-ogarski in jugoslovanski, pa v svobodi še zadnje. Si v borbo za svobodo, za novo Jugoslavijo. Strani pogajalske mize so sami profesionalci, vajeni vojno-diplomatskih intrig. Mi pa preprostih, partizanskih, idejno-političnih, domovinskih razpoložen. Torej, ni oporok. Je ni, ker ni potrebe po njej. Ja, in kako si bomo razdelili? Kaj ne bi si delili? Vse, kar imamo, je naše. Tovariš Ivo Santini, ki je to 25 mil jasno. Z ukazom predsednika Zvezdnega izvršnega sveta, tovariša Petra Stamboliča, ste bili z njim 20. aprila skladno s... Upokojeni. Pa ne morem verjeti, kako so lahko to naredili, to se ne zdela. Prav to so hoteli storiti. Come on baby, light my fire! Come on baby, light my fire! In ovo je bila, sirstirpa! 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 In ovo je bila, sirstirpa! Slovenska! Apokalipsa!
Толовай Матай! Толоваji so 25-letnico praznovali. V župnišču so razjahali. S polnimi žepi in hlačami so si odlikovanja podeljevali. In za Božič je. Naj bi bil družinski praznik. Vse srečne družine so si podobne. Vsaka nesrečna družina pa je nesrečna po svoje, je zapisal